Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli v oddaji Detektor. Naš tokratni gost je Milan Škafer, dobrodošlica tudi našemu gostu in sogovorniku v oddaji. Hvala, gospod Jurak. Lep pozdrav tudi vsem gledalcem vaše televizije in upam, da bo današnja oddaja poteka tako, kot si želimo. Tokratni gost Milan Škafer je osebnost, ki ima bogate izkušnje na razno vrstnih področjih. Dal je in še daje pečat lokalni politiki in Ravenčani mu na lokalnih volitvah praviloma naklonijo visoko stopnjo zaupanja. Od leta 1994 dalje, ko je država Slovenija vzpostavila nov koncept lokalne samouprave in ustanovila med ostalim tudi občino Ravne Prevalje, ki pa je za nekatere žal preživela samo eden mandat, je svetnik in od 1998 po razdvojitvi občine Ravne Prevalje, dalje je občine Ravne na Koroškem vršil in še vrši številne pomembne funkcije in je kreiral in še vedno kreira lokalno politiko. Bil je na različnih pomembnih funkcijah, najbolj izpostavljen je bil kot podžupan občine Ravne na Koroškem. Pomembna je ugotovitev, da je svetnik občinskega sveta v vseh mandatih od vzpostavitve novega koncepta lokalne samouprave v Republiki Sloveniji. Je tudi pomemben sindikalni funkcionar v koordinacijo neodvisnih sindikatov, zaposleno podjetju Metal Ravne, kjer upravlja dela obratnega inženirja in je tudi opažen inovator. V prodaji slovenskih železarn je bil tudi član nadzornega sveta in je tudi v prodaji slovenskih železarn soodločal in imel pomembno vlogo. Kot sindikalist zelo dobro pozna tudi položaj zaposlenih. Tudi v družbi pooblaščenki, ki zaključuje svoje poslanstvo, pozna zgodovino in lahko poda kompetentno oceno. Pa če iz te uvodne predstavitve preideva na pogovorni del, bi uvodoma povprašal našega gosta. Zaposlitev in uspešna poklicna karijera v podjetju Metal je očitna. Prosim, če opišete vašo delo, delovne zadolžitve in ob tem ne izpusti dejstva, da ste tudi opažen in prodoren inovator. Ja, hvala, gospod Jurek, za vprašanje. Predstavitev je zelo izčrpna, tako da skoraj ne več kaj za dodati, ampak kljub vsemu. Jaz sem pred davnimi, lahko rečem, skoraj 40 leti se zaposlil v železarni Ravne. Tu preživel praktično svoj celotni vek, sedaj na, bom rekel, na koncu svoje delovne karijere. Pač ugotavljam, da se je to enostavno splačalo. Mogoče kot zanimivost, sem priseljenc v Ravne, tu sem že okrog 34 let, iz Slovengradca prihajam, pa še zmeraj nekateri Ravenčani pravijo, kaj boš ti, ti se vendar Slovengradčan, tu nimaš kaj med nami zaiskati. Včasih v žali, včasih pa tudi zares. Seveda v železarni sem delal različne dela, nekaj časa sem pometal, to je bilo po mojem najboljše delo, ki sem ga takrat pač v nek način lahko imel, ker je to, lahko rečem, neodgovorno delo, potrebno, vendar neodgovorno, kar ne pomeni, da ni potrebno. Seveda ob delu sem se šolal, to mi je podjetje omogočilo, tudi študiral, študija žal nisem končal, zaradi tega sem moral ves čas nek način toliko bolj se dokazovati. Vse sem bil tam, kot sem že povedal, nekaj časa sem pometal, delo ob delo, študiral ob delo, bil valjavec na težki progi, potem nekaj časa delovodja, tehnolog in zdaj zadnjih, mislim, 10 let kot obratni inženir. Delo v Metalu je nek način pomembno, zanimivo, ponuja izreden širok spektr možnosti napredovanja, seveda, če človek to želi, zaupa v sebe in je nek način tudi prodoren, ker konkurenca je velika, brez te prodornosti, zaupanja v sebe, zaupanja v podjetje enostavno ne gre. To zaupanje mi je bilo dano, jaz sem ga lahko rečem, v celoti izkoristil, imel sem pa srečo, da sem imel okrog sebe ljudi, ki so moj potencial opazili in bili toliko pošteni, takrat, kadar sem prišel do nekega zida, se pravi, temu se reče zid nestrokovnosti, kjer mi je zmanjkalo nekega strokovnega znanja, sem lahko poprašal, ljudje so mi pomagali in tako je stvar šla naprej. Seveda, kot ste omenili, jaz imam kar neki inovacij v tem podjetju, dobil sem priznanje Gospodarske zbornice Slovenije, srebrno, zlato,
kar nekaj teh stvari se je nabralo, precej je bilo teh koristnih predlogov. Seveda v podjetju, kot sem rekel, je strošek dela napram celotni masi mali. So pa izredno veliki stroški, obratovalni stroški, stroški materijala, energije in samo primer, če se nekdo spomne, da bo priprl tuš za 30%, je prišparil 30% vode. In ker imamo mi v podjetju, bom rekel, 300 tušov, je to krat 30, se pravi, izredno veliki prihranki so možni. No? In na tem področju sem jaz pač ves čas deloval in tudi delal in še delam. Sindikalna aktivnost je naslednjo področje, ki bi vas želel, da ga malo pokomentiramo. Biti sindikalni funkcionar zahteva veliko pogajalskih spretnosti. Kako vam to uspeva? Vete, za sindikalista enostavno ni fakultet, ni srednjih šol, ni osnovnih šol. Sindikalist si ali nisi. Sindikalizem zahteva od človeka, ki se tega posla loti z vsem zavedanjem, ogromno odrekanja, ogromno samoizobraževanja, ogromno, bi rekel, tudi neke korajže. Enostavno ni enostavno danes proti aparatu, ki se mu reče podjetje, proti aparatu, ki se mu reče kapitalist, ki ima vse vzvode moči, kapital, pravnike, najboljše ekonomiste, ti kot sindikalist nuditi, bom rekel, enako moč. To je zelo težko, vendar se da, se da. Jaz zaradi tega pravim, da zaposleni enostavno v Sloveniji, v Ravnah, pa tudi nekjer posod na svetu, druge možnosti, kot biti člani sindikata, zaupati v sindikat, nimajo. Seveda, dokler stvari tečejo, normalno tečejo, ko pride pa do problema, so na razpolago zelo dragi pravniki, ki zelo radi vskočijo, praviloma stvari zapeljajo v svoj interes, dobijo ali izgubijo, oni zmeraj dobijo. In zaradi tega jaz še posebej cenim sindikaliste, ki so v teh podjetjih, ki se upajo, posebej pa tiste, ki se tudi na tem področju izobražujejo. Žal ugotavljam, da je veliko korajžnih, glasnih, pa premalo izobraženih. Tu pa zaradi tega, ker se je iz sindikata veliko ljudi izčlani, sindikat nima denarja, nima dovolj denarja, da bi lahko ti ljudi izobraževali, potem je ta krog zaključen. Sam sem bil tudi pogajalec na teh panožnih kolektivnih pogodbah na republiškem nivoju in naj povem, da smo bili sorazmerno uspešni. Ugotavljam pa, da za vsako kolektivno pogodbo delavci na nek način zgubljamo. Zgubljamo in kdaj se bo to končalo, jaz ne vem. Problem je pa v tem, da sindikati nimajo dovolj članstva, problem je tudi v tem, da sindikalna elita, ki ima izredno visoke plače, dela predvsem, ne vsi, ampak veliko njih, tudi predvsem za svoj interes. Tu so vzeti, kot že pravim, sindikalisti, sindikalni zaupniki, predsedniki podjetij, ki so poštenjaki, dobri borci, vendar to ni dovolj. Morda tudi pod vprašanje k temu, bi rekel, ker imate izkušnje in ste skozi v toku dogajanja na lokaciji bivše železarne Ravne, pa tudi si zdaj po preobrazbi, morda tudi kakšen vaš komentar o družbi pooblaščenki, ki zdaj zaključuje svoje vrstno poslanstvo in po nekih podatkih, ki jih imamo na razpolago, bo zdaj ta družba pooblaščenka tudi zaključila svojo zgodbo, sočasno pa izplačala svoje upravičence. Pri tem pa so nekateri tudi takole se pojavljajo kot kritiki in pravi, da so te zadnja končna izpogajanja zneski manj od pričakovanj oziroma od realnih možnosti. Pa kakšen je to vaš komentar glede tega? Ja, veste, če bi imel to možnost, bi poklical vse člane nadzornega sveta, direktorja, predsednika nadzornega sveta na odgovornost, govorim o družbi pooblaščenki, zaradi tega, ker niti slučajno niso odigrali svoje vloge. Zakaj? Poglejte, podjetje, ki je danes eno bolj uspešnih v sistemu bivše slovenske železarne, se pravi Petrol Energetika, takrat Energetika, so prodali za bagatelo. Se pravi, Perlo so prodali za bagatelo. Nov lastnik Rus je že pred leti, pred petimi, šestimi leti dal kvalitetno ponudbo, ki je bila boljša kot je danes. Pa ti ljudje, ki so vodili družbo pooblaščenko, niso zaznali te kvalitetne ponudbe, trmoglavili so, tako da je ta čas petih, šestih let tekel, šli so na sodišče, pa se pritožili eno in drugo,
Družba pomoščenka kot taka je izgubljala vrednost, ti člani nadzornih svetov seveda so imeli seje, svoje plače, da ne govorim, da je imela direktorica več kot 3000 evrov bruto plače za nič dela in to je tisto, kar se je zgodilo. Na koncu koncev smo pri isti ponujeni ceni, kot je bila takrat, vendar, če računamo, 5 let, 6 let, da bi lahko mi ta vložek, ta sredstva oplemenitili, to, kar so izničenje naredili, bi bilo bistveno, bistveno boljše. Zdaj je, kar je, s to zgodbo je treba zaključiti. Seveda pa ne še mogoče povdarim, da so bili eni ljudje v tej družbi zelo, zelo trmasti. Ves čas so govorili, da je pač železarna Ravne kot taka v bivši Jugoslaviji ogromno sredstvo dajala v energetiko, v izgradnjo cest, eno in drugo. Dobro, to mogoče drži. Vsa podjetja so dajala, tista, ki so imela več, so dajala več. Vendar, pozabili so pa to in so mislili, da je ta dolg države večen. Ni res. Pozabili so pa to, da je, ko je se Slovenija osamosvojila, da se je trg v Jugoslaviji razpadel, zunanjega trga smo imeli izredno malo in da takrat, če nas ne bi mati država vzela pod okrilje, se pravi, če ne bi vsi slovenski davkoplačevalci bili toliko razsodni, da so slovenske železarne ohranili, vložili, bom rekel, stotine milijonov v sanacijo slovenske železarne, nas enostavno ne bi bilo, se pravi, dolg je bil večkratno povrnjen dolg tistega, kar smo železari državi dali. Mislim, da ste kar, bi rekel, dokaj slikovito predstavil svoje mnenje. Tudi vloga v skupščini Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje je pri vas kar ena, bi rekel, opazen del vaše karijere na republiškem nivoju. Biti v skupščini na neki izpostavljeni vlogi, mislim, da ste bil podpredsednik te skupščine in tudi vodil neko obdobje skupščino. To je na vse zadnje, bi rekel, izredno zahtevno in odgovorno poslanstvo, ker na koncu pa funkcija, kaj ti tu zastopaš svojo, bi rekel, eno četrtino slovenskega prebivalstva, prvič tisti, ki plačuje prispevke, jih je še mnogo več, ampak tisti upravičenci, ki pričakujejo, da so iz tistega svojega minulega dela tudi ustrezno poplačani z ustreznimi pokojninami, poznamo pa razmerje in kako bi lahko to izkušnjo vi opisal? Ja, res je, imel sem srečo, da sem bil kar nekaj let član skupščine SPIZ-a, vendar ta sreča je predvsem tudi velika odgovornost. Seveda v skupščini SPIZ-a so zastopeni interesi delodajalcev, delojemalcev, invalidov in drugih skupin, tudi upokojencev. In je to en tak širok nabor različnih interesov, različnih mnenj, ki pač vsi želijo dobro. Skupščina SPIZ-a je v bistvu en organ, ki striktno sledi zakonodaji, ki jo pač sprejme parlament kot zakonodajno telo in tu nekega velikega manevrskega prostora ni. Pomembno je to, da smo v tem času na področju informatike v skupščini peljali zadeve tako, da je danes informacijski sistem tako dodelan, da lahko praktično vsak upokojenec oziroma vsakdo, ki se bo upokojil v zelo kratkem roku, dobi ta preliminarni izračun, da lahko ve, kakšna penzija ga čaka, kaj se bo počelo. Drugače pa še eno prednost jaz vidim v tej skupščini SPIZ-a je ta, da je tu veliko ljudi, ki imajo izredno velike izkušnje in lahko z svojimi strokovnimi, kvalitetnimi mnenjami, izkušnjami tudi vplivajo nek način na zakonodajalca, da lahko ta zakon v SPIZ-u spreminja. No, kot ste povedali, jaz sem bil podpredsednik SPIZ-a, nekaj časa tudi predsednik in to mi je bilo veliko čast, saj je to zelo odgovorna funkcija. In to funkcijo lahko popravlja samo na ta način, da te ljudje tam prepoznajo kot dobrega, da ti jo dajo, ker to je voljena funkcija, to je njim imenovana. In v tem času mislim, da sem se veliko naučil, prispeval seveda po svojem deležu, tudi kvaliteti dela te skupščine, tudi v času, ko se je SPIZ-2 sprejemal, smo lahko nek način predlagali spremembe in te spremembe so seveda za nekoga dobre, za nekoga slabše. Naj povem, da po SPIZ-2, da se je končno nek način ustavilo to intenzivno padanje pokojnin in da vsi ti upokojenci, ki se bodo upokojili po SPIZ-2, bodo v bistvu nek način imeli za procent 2 ali 3 večjo pokojnino. Član nadzornega odbora sveta slovenskih železarn ste bil v času, ko je država prodala slovenske železarne ruskemu koksu. Kako so potekali ti postopki prodaje, ali ste zadovoljni sedanjim lastnikom? Ja, če začnemo zadaj, jaz osebno mislim, da smo lahko
srečni in tudi na nek način ponosni, da smo dobili takšnega lastnika, kot ga imamo sedaj. Kljub temu, da je bilo ogromno kritike na Tolcevan, koliko so ljudje zaslužili, kako je bila država Slovenija oropana, oh in ah, da bi lahko bil boljši lastnik, jaz enostavno v tem času, v teh letih, ne vidim niti sence dvoma, da je bil izbran pravi lastnik. Zakaj? V teh letih je bil investicijski cikl v slovenski železarni, govorim železarno Jesenice, železarno Ravno, nekaj sto milijonski. Še ko sem jaz bil v nadzornem svetu slovenske industrije Jekla, takrat, če ni bil ta lastnik, sem imel to možnost, da sem lahko bistveno vplival na sprejemanje odločitev. Takrat se je začel tudi investicijski cikl v jeklarni, v železarni Ravne smo pridobili novo peč, novo linijo za kokile, ki je bistveno olajšala proizvodnjo in olajšala delo zaposlenim. Potem se je izgradila nova kovačnica, nov kovaški stroj, nov blooming, se pravi, veliko teh stvari je bilo. In to gre, bom rekel, način zahvala kolegom, inženirjem, direktorjem, ostalim, da so mi kot član nadzornega sveta strokovnik toliko pomagali, da sem lahko nek način prepričal člane nadzornega sveta, da se je v ta ciklus pričelo vlagati, ker vemo, da je bila železarna Ravne zadnjih, lahko rečem, kar 20 let podjetje, ki je delalo z zelo starimi stroji, investicije enostavno ni bilo, ker ni bilo denarja. In naj povem, da so bili nekateri ljudje v nadzornem svetu SIA striktno proti temu, da bi se začeli in zato mojo argumentacijo, seveda, ki je bila podlaga v strokovnem delu mojih kolegov, inženirjev in vodstvenega kadra, tako močna, da smo jih lahko prepričali in ta ciklus se je začel. Naj pa povem tudi to, da žal, da smo korošci, kakršni smo, dobri, včasih tudi slabi, da je kar nekaj korošcev želelo slabo železarne Ravne, da so na takratno vlado pritiskali, da bi zamenili direktorja. Naj povem, da je bil takrat direktor v tistem času gospod Mikec, ki je za mene eden, če ne prvi direktor v sistemu slovenskih železarn, ki je bil pravi menedžer, ki je zaznal prednosti, slabosti tega podjetja in začel z nekimi kvalitetnimi in dobrimi koraki. Seveda to njegovo zgodbo sedaj uspešno nadaljuje sedanji aktualni direktor Andrej Gradišnik, ki mislim, da je bil dober učenec gospoda Mikeca in jaz upam, da bo zadeva ostala. Pa še mogoče samo to, da takrat v tistem času, ko se je železarna Ravne prodajala, ni bilo junaka v Sloveniji, ni ga bilo, ki bi si upal prevzeti to podjetje. Bile so odprte ponudbe, prišlo je nekaj, bom rekel, zainteresiranih, ki so si to pogledali, vendar na koncu je ostal samo ta lastnik, ki je tudi sedaj in jaz mislim, da smo res imeli srečno Ravno. Ste član Slovenske demokratske stranke in predsednik občinskega odbora občine Ravne na Koroškem. Pa bom citiral eno vašo izjavo, ki se nanaša prav, bi rekel, na vlogo predsednika. Nekje sem zasledil in povzemam tole vaše mnenje, v okviru katerega opredeljujete, da je predsednik le eden izmed od enakih in v stranki, v kateri ste, da vlača vlada določena hierarhija in bi rekel, da je dovolj demokracije v stranki. To so vaši citati in v bistvu še pod vprašanje ali kakorkoli iz tega in ob tem, ker ste tudi podvržen občasno tako kot naklonjenosti, tudi kritikam, tako kot ste jih že prej uvodoma na nek način nakazal, in ocenjujete tudi, da je čisto normalno, da ljudje pač imamo tako svoje pristaše kot tiste nasprotnike. Pa kako bi zdaj vi tule ocenil zdaj tole vašo vlogo kot predsednik? Je to dejansko to vaša usmeritev funkcioniranja tako, kot ste tu na nek način izjavil? Seveda, tistega, kar rečeš, nazaj nikoli ne moreš potegniti, tudi neodgovorno in neresno. Jaz še zmeraj s tem stojim. Vsak predsednik, katerekoli stranke ali pa organizacije, je to pionirska, je to cicibanska, gacilska ali pa pevska, je enak med enakimi. Res je, da predstavlja organizacijo, ima nekaj več odgovornosti, vendar je na koncu koncu le član, ki mu člani ta mandat za neko obdobje zaupajo.
Kar se tiče našega predsednika Janeza Janše, je pa problem tem, da je on, če je to problem, nesporna avtoriteta, človek z izredno, izredno bogatimi izkušnjami, z izredno močnim in kvalitetnim spominom, tako da pri njemu enostavno človek ne more blefirati. Tisto, kar si enkrat rekel, si možakar zapomne, če je bilo to dobro, se zapomne, če je bilo slabo, se zapomne enako. In ravno zaradi tega jaz vidim, da ljudje v naši stranki, tudi kadar imajo svoje mnenje, ne želijo tega povedati ali pa ne upajo, vendar ne zaradi Janša, ampak zaradi sebe, ker ne čutijo dovolj nek način strokovnosti, to, znanja svojega, da bi lahko... Temu bi lahko rekli nekaj samocenzura ali kakorkoli. Ne vem, če je samocenzura, jaz bi temu rekel, da včasih niso dovolj v ohlačah, da jih ni dovolj v ohlačah. Enostavno svoje mnenje treba povedati, je to pozitivno ali negativno, človek se lahko moti, vendar ima svoje mnenje. In toliko razum mora biti, da če ga nekdo prepriča, popravi, da to svoje mnenje sprejme. Gledaj, mogoče kot eno zgodbico okrog tega, jaz sem bil član tudi izvršilnega odbora SDS in sreči je bilo takrat obdobje, ko se je začela slovenska industrija jekla takrat oziroma slovenske železarne pobirati. In nekateri ljudje so želeli na silo, da bi takrat, ko smo začeli v bistvu, ko smo konja komaj osedlali, da bi ga že takoj obremenili in so hodili kupiti železarno Zenica. In tudi naši strokovnjaki iz našega podjetja so šli v to podjetje, bilo je dokazano, pokazano, to se je zahteval, da grejo dol, ker najbolj vejo, ne politiki, te stvari poznajo, metalurgi, ki s tem delajo. In je bilo, nek način študije je dokazali, da je bilo vlaganje, vsakašno vlaganje v bosansko podjetje, se pravi v železarno Zenica, nesmotrno. Kljub temu, da so tam v bližini termoelektrarne in da bi lahko dobivali poceni elektriko oziroma da bi se ta elektrika mogoče tudi lahko poceni prodajala v Slovenijo, to ni bilo smotrno. In k sreči sem imel to možnost, da sem na to upozoril, vendar pa lahko rečem, da je takrat na politika me poslušale, bili so pa izredno, izredno veliki pritiski, da bi se to naredilo. In če bi to takrat naredili, bi dobili, bom rekel, nedonošenčka, otroka, invalida in še kaj. Tu ste prej že pokomentiral oziroma na nek način predstavil svoje videnje pa gledanje glede vašega predsednika Janeza Janšo in bi morda tu navezal eno, bi rekel, razmišljanje oziroma komentar, ki gre v to smer zdaj ob razkritju teh plač pa dodatnih zaslužkov profesorjev, je kar nemalo tistih komentarjev, ki govorijo, da so pravzaprav te prihranki nedokazani ali nepojasneni strani Janeza Janša, niti ni nekaj strašna zgodba, če vidimo, da pač tam na nek legalen način drugi tudi zajemajo kar precejšnje zneske iz državnega proračuna oziroma s nekimi dodatnimi zaslužki. In komentar gre tudi v to smer, da je tudi ta zadeva bolj navržena v smer izločanja politične konkurence. Morda tudi v to smer, kaj analizirate znotraj stranke ali proučujete ali ocenjujete ali kakorkolno. Jaz bi se mogoče, bom na to odgovoril, vsekakor, mogoče bi se še mogoče vrnil korak na prejšnje vprašanje. Poglejte, ko se nekdaj mora človek imeti neko mejo, neko kritično distanco, da do nečesa še gre naprej, pa ne. Jaz sem bil tudi kandidat za državnega svetnika. Tudi nekdo iz Dravske doline, iz naše stranke je bil, in takrat se nekaj nismo mogli dogovoriti. In seveda, po mojih kriterijih, ta možakar niti slučajno ni bil primeren za tako odgovorno funkcijo in enostavno nisem mogel tega dopustiti. Seveda, ker tu bi pa naj zaigrala ta strankarska poslušnost kot taka, in je bilo rečeno, da se moramo zmeniti, da eden ali drugi glasove in potem bi bil eden od najdveh bil gladko državni svetnik. Do tega dogovor ni prišlo, enostavno zaradi tega, ker sem se jaz in tudi, bom rekel, moji kolegi, ki so imeli mandat takrat volitev, ki so bili elektori, smo se odločili, da temu gospodu iz Dravske doline tega mandata ne bomo dali. Seveda so bili pritiski stranke taki in drugačni. Jaz sem bil takrat član izvršilnega odbora, član slovenske in nadzornega sveta SIA, potem predsednik stranke v Ravnah, vendar jaz sem se in sem bil upozorjen, da če se pač v teh pomembnih, kritičnih trenutkih ne bom držal nekega pravila, da bom te funkcije vse zgubil. Jaz sem temu takrat rekel odločno ne,
vsem zavedam, da mi bo to odšlo, da bom zgubil funkcijo. Zgubil sem funkcijo predsednika odbora, zgubil sem, seveda nisem več bil član izvršilnega odbora SDS državnega, nisem bil več predsednik stranke v Ravnah, vendar mi ni bilo niti slučajno žal. Ker dokazalo se je v tem času, da je ta človek dejansko bil nevreden in po mojem mnenju je še danes nevreden, da bi bil državni svetnik. Se pravi, to je tisto, kar mora človek včasih presekati. No, tu na nek način kaže tu na tisto vašo načelnost, na svoje videnje in tudi vztrajanje, ko ugotovite, da imate nekaj prav, se ne kar tako umaknete, ste svoje vrsten borec. Sočasno bi pa ob tem želel izpostaviti, bi rekel, eno vrlino, ki jo je možno zaznati pri vas. V današnjem času vidimo te razne pristope iz stranke v stranke, ustanavljanje novih strank, pa to gre predvsem zaradi tega, da pač ljudje želijo pač po raznih bližnicah biti blizu oblasti ali lokalne ali državne. Pri vas pa lahko zaznam, da ste skozi član SDS Slovenske demokratske stranke in da pri tem ne glede na vse te turbulentne ocene ustrajate in da imate neko svojo šporo. Tudi sedaj v tem zadnjem mandatu ste kandidiral na lokalnih volitvah za občinski svet in stranka je na lokalnem nivoju dobila zavidljivi rezultat oziroma okoliščin, ki jih pa ne bi zdaj. Ja, ne vem, to je očitno pogojeno z osebnostjo, z te neko pokončno držo, ki človek ima ali je nima. To je moja prva stranka, to bo tudi zadnja stranka. Jaz stranko kot tako ne gledam skozi ljudi. Seveda, če bi danes stranko, vsi govorijo, to je Janševa stranka. Jaz sem to že pred leti rekel, ko je bilo mogoče malo bogokletno, to ni Janševa stranka, to je Slovenska demokratska stranka. In jaz še to zmeraj govorim. Nekdo je predsednik, člani, program, ideja, pač ljudi združuje. Jaz ne vem, zakaj bi človek odstopil, se priklanil vetrovom, ki na koncu koncev zopet pihajo čez čas isto ali popolnoma enako. Mi smo imeli sedaj, bom rekel, neko izkušnjo bivšega predsednika Slovenske demokratske stranke v Ravnah, to je bil Tomaž Rožen, ki je bil skoraj 4 leta predsednik in enostavno se v tej stranki ni videl, čeprav je dobil, bom rekel, kar močne funkcije, kvalitetne funkcije, bil je v vrhu organov, se pač zaradi določenih stvari ni strinjal, je odšel in nič narobe. Mogoče bo jutro prestopil v drugo stranko, to je njegova odločitev. Vendar jaz enostavno tak nisem in to je pač moja pot. Ravno tule, zdaj bi navezal, prej sem omenil lokalne volitve, Slovenska demokratska stranka je na lokalnih volitvah za občinski svet občine Ravne dobila soliden rezultat, oziroma kar mislim, da ste dosegli drugo mesto za listo župana dr. Tomaža Rožena. In zdaj ste seveda zaznani na sejah občinskega sveta kot opozicijski svetnik. Rekel, tu je seveda neka nova vloga, ki zdaj ste bili v bistvu v neki aktivni pozicijski vlogi. Rekel, skratka, ste imel kar močno besedo in pri kreaciji lokalne politike. Kako se zdaj tule znajdete v te novi vlogi? Sveda, jaz sem bil 8 let podžupan z tudi aktualnim županom Tomažem Mraženom. Smo pač 8 let gradili skupno politiko, strategijo razvoja občine in lahko trdim, da je bilo teh zadnjih 8 let zelo, zelo uspešnih. Ne bom trdil, da zaradi mene, ne bom trdil, da zaradi Tomaža Rožena. Vendar, en del smo pa le prinesli, a ne, zatega, ker smo se odločali za prave stvari, imeli smo množico možnosti takih in drugačnih, smo se pač očitno odločili za pravo stvar. Seveda v tem času je tudi bilo možno črpati evropska sredstva, ki so bila na nek način na razpolago, vendar brez kvalitetnih programov, kvalitetnih projektov, tudi teh evropskih sredstev ne bi bilo. Ravne so sigurno v teh 8 letih postale popolnoma drugačne, kot so bile prej za marsikoga nerazpoznavne. Vendar to kljub vsemu za marsikoga ni dovolj. Seveda, volitve prinese svoje, rezultate treba spoštovati, govorim še enkrat spoštovati, v dobrem in v slabem. Kaj se je zgodilo? Mi kot druga najmočnejša izvoljena skupina
bi morali pač dobiti po tej ključu, ki so nam volivci zaupali, določeno število predsedniških mest v odborih, določeno število članov v teh odborih in komisijah. Se je pač večina določila drugače, veselo in korajžno nas je pregazila, kot primer mi bi morali po tej matematiki, ki so nam jo občani zaupali, ne to, kaj je politika naredila, dobiti najmanj 4 predsednika odboru, ponujen nam je bil en predsednik in seveda temu smo se lepo zahvalili. Morali bi imeti, zdaj točno število ne govorim, mogoče 25 ljudi v teh odborih, dobili smo jih okrog 20. Skratka, okrog tega je ta aktualna politika se odločila, da Slovenske demokratske stranke ne rabi, da ne rabi naših izkušenj in so se tako odločili, kot so se odločili. Seveda politika, v tem občinskem svetu je veliko novih obrazov, manj izkušenih, imajo nek potencial, vsekakor, jaz upam, da bo županu uspelo. Seveda pa na vse stvari, ki ne bodo dobre, bomo upozarjali pa ne zaradi politike, zaradi župana, zaradi koalicije, ki je v tem občinskem svetu, čeprav pravi, da ne je napisana, ampak zaradi tega, ker si občani ravno enostavno zaupajo, mislim, zaslužijo, da dobijo pravo in resnično informacijo. Nič kaj drugega. Mi bomo dobre projekte podpirali, glasovali za nje, pomagali po svojih močeh, kar bo pa napačno in slabo, bomo vsekakor upozarjali, ne zaradi tega, da bi koga na križ prebili, ampak zaradi tega, da se stvari spremenijo na boljše in da bo nam vsem v občini ravno boljše. V preteklosti, kot sem že omenil, ste bil tudi predsednik KVIA za oziroma kadrovske komisije, ki sočasno bi rekel odloča tudi pa pripravlja predloge za občinski svet za priznanja, skratka. In bi vas vprašal, kar nekaj očitko je šlo v to smer, da bi bilo to, kar precej tega kadrovanja po strankarskem principu, tako so neki očitki glede ali pa pogledi, ki grejo v smer direktorja javnega komunalnega podjetja LOK, potem skratka po zavodih v to smer, pa tudi pri kakšnih priznanjih, kar je objektivno in normalno, so ljudje pač kritični časi, da so bili nepravi ocenjeni za kakšno priznanje in tako naprej. Skratka, tu so te stvari, ki na nek način, bi rekel, v lokalnem prostoru imajo svoj odmev, svojo komunikacijo in tudi svoje ocene in špekulacije, ne vem kaj se. Seveda, zaslediti je pa tudi zdaj ob tem, da ste vi, kar bi rekel, zdaj na zadnji seji izpostavil, naprimer, nekritično tudi to povišanje komunalnega prispevka na projektu Kotle 3. Pa bi morda v tem kontekstu še malo katero pojasnilo. Seveda, občinske nagrade, treba najprej povedati, da so venomer in vedno vsi tisti, ki jih skupine ljudi oziroma občani, stranke, kdorkoli že predlaga, prav gotovo ljudje, ki so v kraju nek način pozitivno izstopali, aj to športno, kulturno, družbeno področje, gospodarsko, ti ljudje vsekakor izstopajo. In bi si na nek način vsakdo od njih zaslužil neko priznanje. Vendar, ki teh priznanj enostavno ni v tekočem letu dovolj, tudi bi bilo, bom rekel, malo neumno, če bila tudi neka hiperprodukcija tega, se bolj zadeva razvrednoti, je pač ta komisija za volitve in vanje priznanja ustanovljena, da tudi to, bom rekel, rečem, nehvaležno zadevo reši. V tem času je bilo, kako sem jaz bil takrat v tem kvijazu, veliko, lahko rečem, tudi mesarskega klanja, interesov takih in drugačnih, vsi kriteriji so tudi odpovedali, se spomnim, bivše županje, da niti ni hotla dati tega predloga ob občinskem krajevnem prazniku na občinski svet, ker se je pač z nekom, ki je bil predlagan, ni strinjala, poskušala takrat za razrešnico, mene kot predsednika komisije pač ni uspelo. Skratka, venomer so neki problemi. In zaradi tega se je zdaj v to komisijo so se tudi povabili zunani predstavniki športa in kulture, da lahko dajo svoje mnenje, vendar komisija ne glede na to, to mnenje spreme ali ne, ki ni obvezujoče, po nekem točkovniku, po nekem pravilniku ocenjuje te predlagane. Vendar tudi to so možnosti za, ne bom rekel manipulacije, ampak za neko osebno noto. Zmeraj da član komisije neko osebno noto, ima neko empatijo do tistega, ki je predlagan. In če konkretno rečem, v letnošnjem letu je bilo kar precej dobrih predlogov, lahko rečem, da so vsi predlogi bili dobri, da so ti ljudje nek način cvet
ravnške kulture, športa, družbenih dogajanj, tudi gospodarstva. Pa mislim, da je žogica kar zadela, oziroma kugla, ko pravi, da kugla, da metek in medalja pravi, ne znam, da tu je kar po mojem mnenju bilo dobro. Edino, kar mene mogoče moti, da je ta oseba predlagani, ki je za občinsko nagrado, ne morem, da se ne zasluži, si zasluži. Vendar smo imeli po mojem mnenju en predlog, ki je bil še bistveno, bistveno kvalitetnejši, pa komisija tega ni zaznala, ampak to je demokracija, jaz se s tem strinjam in nič ne morem. Pa bi mogoče, gospod Jure, če lahko eno vprašanje, sem še dolžen, če ga lahko malo obnovimo, ja. Ne, tule, čolniki pa te stvari. Ja, ne, tule v bistvu kadrovanje, bi rekel, direktor javnega komunalnega podjetja Lok, ja. Bi rekel, direktor glasbene šole oziroma prej športnega zavoda. Zanimivo je, da se pač okrog Slovenske demokratske stranke zmeraj, vedno, pa ni važno, to je državni nivo, lokalni nivo, venomer ogromno prahu meče, megle, spuša, kaj sploh ni res. Gledaj, v občini Ravne na Koroškem imamo ogromno javnih zavodov, če rečem športni zavod, kulturni zavod, obično dva zavoda, osnovne šole, srednje šole, ljudsko univerzo, zdravstveni dom, pa da če ne naštevam. In res je, da vseh te množice zavodov, ki sem navedel jih, sta dva člana Slovenske demokratske stranke. Trenutno aktualni direktor komunalnega podjetja Lok, ki po mojem mnenju zelo kvalitetno in dobro dela, in tudi direktor oziroma ravnatelj glasbene šole Ravne, ki je v tem njegovem mandatu tega enega leta naredila bistven korak, odprla nove programe, se pravi, delajo dobro. Ampak ne glede na to, ker sta pa člana Slovenske demokratske stranke, sta pribita na križ in oh in ah. Naj povem mogoče zadnji primer, ko je bilo glasovanje za nadzorni svet, ima ta mandat še edini, mislim, da imenuje oziroma predlaga občinskim svetom vseh štirih občin v Mežiški dolini direktorja komunalnega podjetja in v tem primeru so predlagali za določen čas gospoda Šumaha, ki je zdaj direktor, ampak hkrati so poslali anonimno pismo na nadzorni svet, v katerem piše, kako smo jaz, Milan Škafer in gospod Šumah Štefan ves čas kradla, dobivala provizije in oh in ah. Take stvari, ampak pravim, tudi teh stvari se pač ljudje lotevajo. Jaz sem tega enostavno navajen. Jaz lahko povem, da se jaz s temu sladko smijem, ne boli me, ne žali me. Jaz sprejemam ljudi tako, kot so. Sprejemam tudi ljudi, ki so včasih malo drugačni, malo sprevrženi ali pa tudi degenerirani. To je del nas in mimo tega enostavno ne more rešiti. Morda še komentar glede povišanja komunalnega prispevka za to gradno kotle 3. Ja, to je pa čista napaka občinskih strokovnih služb. Občinskih strokovnih služb. Naj povem, gospod Gorjanc je že v lanskem letu na občini bil in je povedal, da dela napako. Gospod Gorjanc si je pridobil vse podatke, da so zavezanci za plačilo DDV-ja pravne osebe 20 oziroma 22%, fizične osebe 2%. In se pravi, občina Ravne je morala vedeti, da ne more plačati davka samo 2%, ker je zgodba že kar nekaj 5-6 let znana, da se plačuje 20%. In seveda, ker so podpisali pogodbe z temi kupci teh parcel, 2%, se je zgodilo to, da je kar enkrat nastal manj kot 20%, ker je mogla občina davk plačati državi 20%, je pa je to enostavno elegantno prevelila v komunalni prispevek. Nič ne držijo argumenti župana na zadnji seji občinskega sveta, da je tam komunalna oprema perfektna, oh in ah, eno in drugo. Župan bi mogel enostavno reči, mi smo se zmotili, konsekvence, sankcije bojo ali pa ne bojo, se vsem opravičujemo, ampak tega opravičila ni bilo. Bilo je vse rečeno, da se stvar pomete pod preprogo.
Ni res, nekdo se je zmotil, nekdo je, treba, je naredil napako, zaradi tega ga ni treba pribiti na križ, ni ga treba nagati službe, ampak treba je samo povedati, napaka se je naredila. To je poštena beseda, vsi delamo napake v življenju. No, mislim, da ste tu korektno predstavili, gre za napako in seveda napaka seveda ni pogodo tistim, ki so pač, ki bojo morali zdaj pač malo več odvojiti za neko stvar in seveda, ampak v tem zdaj midva ne bomo dokončno razsojala, ugotovljena je napaka, ki je treba odpraviti in žal pač čas ne gre drugače, kot pa da so te napake, ki jih je treba pač boleče premustiti. Mogoče še samo to, prej je bilo še eno vprašanje glede teh izplačil, te milijarde in pol, bom rekel, univerzitetnim profesorjem, pa tudi nekaj glede našega predsednika Janše. Jaz pravim, vsaka nepravilnost, vsaka finančna nepravilnost, zavedna nepravilnost je vredna vsega obsojanja. To moja, vaša, od kogarkoli. Jaz tu ne delam dobenih razlik. To je lahko moj predsednik stranke, lahko to je X profesor. Vsakdo, ki je naredil napako, zavestno je vredna vsega obsojanja in tudi sodbe, če je ta napaka, bom rekel, kot kraja, kakorkoli že. In to je treba narediti. Je to 100 evrov, 200 evrov, 300 evrov, to je to. Seveda neke stvari enačiti nima smisla. Res je, pogledajte, Janšana že leta in leta pribijajo na križ. Leta in leta mu mečejo razno, razne afere, take in drugačne, pa venomer se pokaže, da je to 99% stvari privlečenih za laž. Seveda, ker imajo nekateri to resnico, ki noče dati, bom rekel že enkrat, nek sodni epilog, nočejo dati. Če pa že pride do tega sodnega epiloga, je sodba smešna, da se smejijo praktično vsi, ki to zadevo razumejo, na osnovi indicov, na osnovi nekih nedokazov, si midva ne moramo privoščiti, da bomo midva sodila eden drugega. Sploh pa ni neka pravna stroka. Kar se pa tiče, seveda, če je Janša karkoli, bom rekel, neupravičeno pridobil, mora to vrniti in če je to krivično dejanje, mu je treba soditi tako kot vsakemu državu Slovenije. Enako pa vela, tudi bom rekel za šolnike, za profesorje, tam je še pa sploh en problem. Poglejte, to so nek način cvet inteligence Slovenije. To so ljudje, ki izobražujejo, bom rekel, naše mladostnike, naše otroke, ki bodo jutri prevzeli vse vajeti, vse pore vladanja, gospodarskega, političnega in kulturnega v Sloveniji. In če imajo oni take vzorce, potem ne vem kako, poles ne vem, zakaj sem jaz s svojim otrokom več čas govoril, da morajo živeti pošteno, dobro, da ne smejo poniževati, da morajo imeti, bom rekel, empatijo, tudi drugače mislečih, da morajo razumeti, tudi različnost. Zdaj pa vidimo, države Slovenije se lahko počne praktično vse, ampak praviloma, to delajo tisti, ki so pri skledi. Tisti, ki so pri skledi in na koncu koncev niti toliko politika ne. Res prefrigano, umazano in strokovno so v vseh teh letih naredili to, da je politika umazana, da je politika se upravičuje, da je velika ki je kriva za vse. Enostavno ni res. Če pogledate v Sloveniji, jaz verjamem, da se kak politik ukoristil, ampak večina vse tisto, kar je okrog politike, zaradi tega tako zvanega narodnega interesa, so nam podjetja propadala, dokazano je, da je država slab gospodar, dokazano je, da ima Slovenija največ državnih podjetij, lastništvo državnih podjetij in praviloma ta državna podjetja živijo slabo. Vsa podjetja druga, ki so prisesana na ta državna podjetja, živijo pa dobro. In jaz mislim, da je treba enkrat treba narediti konc, kdo bo ta konc naredil, jaz ne vem. Verjamem tudi in vem, da ni važno, katera aktualna politična oblast je trenutno danes, je bila včeraj ali jutri bo, želi delati dobro. Verjamem, da je večina njih tam zaradi tega, da bi delali državi Sloveniji dobro, vendar enim to uspeva, drugim ne. Rak rana so vse ostale, bom rekel, državne službe, agencije, sekretarijati in x teh stvari, ki imajo, ki pišejo zakone, vse poslanci ne pišejo zakone, poslanci jih sprejemajo. Poslanci so tam eni strokovnjaki, ne vem, bom rekel, iz strojništva, tretji iz kmetijstva, niso vsi pravniki, vsi ne poznajo teh stvari in ta, bom rekel, siva eminenca politična, ki živi od tega, ves čas to aktualno politiko nek način vlači po svoje zobah. Pa še to mogoče, so to govorenje, da imajo poslanci ne vem kakve velike plače, kako robe državo, je zopet privlečeno za lase, ker na koncu koncev za poslance se bo odločali samo ljudje, ki jim je
ki jim je plača perspektiva, uspešni podjetniki, uspešni menedžeri se za to funkcijo ne bojo odločali. Zakaj? Če ima sedaj plače, bom rekel, ne to mogoče 100 tisoč, 200 tisoč evrov, pa bo šel tja za 2000 evrov sedeti, ne bo šel ove. In jaz mislim to miselnost, da če bomo mi spravili vse te odgovorne funkcije na nek minimuma, pomeni samo to, da bom neuspešno. V Sloveniji enostavno se ne smemo bati uspešnih ljudi. Edino uspešni ljudje lahko pripeljajo vse nas iz tega, kjer smo. To silno zaupanje, ki smo ga na plebiscitu dali državi Sloveniji, ta silna moč, ki je bila takrat, jaz mislim, da je pri naši zmeraj prisotna, vendar enostavno je treba reči, da si moramo želeti uspešni ljudi, da jim je treba pomagati, da je razno razne mure, tekstilne industrije, ne vem, bilo potrebno zapreti že davno in ta sredstva nameniti, bom rekel, za kvalitetno in dobro gospodarstvo. V Sloveniji smo preveč izobraženi, preveč pridni, preveč zavzeti za delo, da bi imeli industrijo, ki Evropa več nima in brez tega ne bo napredka. Pa še možda končam, morala teh ljudi, ki nam kreirajo vse pore v življenju, predvsem pa morala ljudi, ki izobražujejo kadar za našo prihodnost, je slaba. Ja, zelo, zelo slikovito in zelo tako iz sebe ste povedali, zaradi tega vas tudi nisem želel prekinjati, čeprav zdaj imamo v nadaljevanju, pa mislim, da k temu ni kaj dodati, še kakega komentarja. Bi pa prišla midva na malo lahkotnejše teme, to je v bistvu, vi ste tule, bi rekel, tudi akter tega motožegnanja, potem ste ljubitelj potovanj, odkrivanje oddaljenih destinacij in še kaj bi lahko našteval. Morda lahko upišete, kakšne so to vrstne vaše izkušnje, kaj ti vsako potovanje je neko oddaljeno destinacijo, na nek način bogati človeka in mu daje neki širši, drugačen pogled na svet, na življenje in vse to. Pa bi morda tudi s te plati kaj predstavil. Ja, pogledajte, jaz pač enostavno moram povedati, da imam srečo v življenju, da vsa ta leta sem delal na delovnih mestih, prej na 4 smene v železarni, potem kot obratni inženir, imam dobro plačo. Tudi moja žena ima dobro plačo. Naj se v bistvu ta zgodba 20 let, pa tudi večine ljudi, ki so imeli zaposlitev, ni dotaknala. Večina ljudi, sem prepričan, danes jamrat, zato ker je pač moderno jamrati, fajn jamrat, a ne. Da bi pa svoje vzorce življenja spremenili, mogoče reče en, jaz kadim, vse se ne splača, vse nič nimam od tega. Maš, na mesec je to 200 evrov, na leto je to 2400 evrov, če dva kadita, to 5000 evrov. V parih letih je to krasen avto, v parih letih je to čudovito potovanje. Je že leta, leta ne kadim, moja žena ne kadi, eni pravijo, da sem handyman, se pravi, ročni človek sem, zidam, umetujem, polagam ploščice, švasam, skratka, elektriko, nije stvari, ki se jaz v življenju ne bilo tu sam. Seveda, to je zgodba, ki lahko delam za sebe, za drugega ne, ker tako strokovnjak jaz nisem. Mogoče se nekaj zgodi popravim, ampak skratka, jaz veliko stvari iz svojih rok ne dam. In kakorkoli ti v življenju začne nekaj ostajati in to je pač treba vlagati v koga? V sebe. V sebe jaz enostavno ne razumem ljudi, ki govorijo, ah, za koga boš pa delal? Za otroke. Ne, ti deli za sebe, za svojo prihodnost, za svojo starost. Otrokom omogoči izobrazbo, kakršnokoli že, potem pa se zahvali. Ne pa, da ljudje trpijo, otroci hodijo lepo oblečeni, žurirajo, vozijo dobre avtone, ljudje pa doma točejo, ne vem, koruzni kruh, pa še kaj, kar je narobe. Skratka, ljudje veliko krat delamo napake, ki jih vidimo, pa si ne priznamo. In okrog tega, jaz sem se že pred leti odločil z ženo skupaj, da bomo poskušala živeti, bom rekel, čim bolj aktivno, čim bolj različno. Se pravi, želimo imeti širok krog ugodja. To pomeni, da je lahko ta krog ugodja tudi poceni, če se določenim stvarem odrečeš. Mi dva živimo v bloku, v malem stanovanju, marsikdo reče, ah, zakaj pa ne gradiš, sej bi lahko. Ne. Mi zadostuje posledica, počitek, ker dajem sredstva kam drugam, se pravi, v sebe. Največ rože, če človek daje v sebe, seveda, če zmore. No? In prej smo kar nekaj let hodila v Pliberg, v gledališki abonma, kjer so bile slovenske predstave zelo dobre. In odkar je v Mežici, novi kulturni dom,
pač hodimo v Mežico. Seveda, eni rekli, nisi patriot, podžupan, pa še kaj, občinski svetnik, pa ravno ne. Seveda, ker sem se jaz v teh letih naučil, kaj je kvaliteta. In z vso zagotovostjo zatrjujem, da ta gledališki abonma, ki je v Ravnah, je slab abonma. Občina Ravne si zasluži bistveno boljšo zadevo, kot je to, ker v Mežico hodi praktično polovico Ravnčanov. Ljudje vejo, kaj je kvaliteta. Vendar je treba nekaj čim plačati. Rad hodim na rock koncerte, zanima me klasika. Imamo tudi, bom rekel, abonma v Mariboru, opera, balet. Ravno danes gremo na eno opero, upam, da bo krasna, dobra. In skratka, to so pač ene stvari, ki jih človek lahko, če se nečesa odreče. Moja nova preokupacija je zdaj zadnjih par let bosonoga hoja. Seveda eni govorijo škafari čudak, von se meče, x stvari. Ljudje enostavno ne razumejo, da jaz nisem čudak. Da to sem jaz, to je del mene, jaz sem mogoče malo bolj korajžen, upam. Se ima zgodi reče, jaz, ko sem bil mlad, sem tudi hodil bos, kako je fajn. Jaz ljudi ne prepričujem, niti jim ne govorim več. Odloči se, če veš, da je nekaj bilo fajn. Zakaj to, kar je fajn, kvalitetno, sem imel rad za neupa, zaradi nekih neumnih predsotkov, zaradi okolice, ki te tek ali tek pribije na križ, čim malo izstopaš iz teh okvirov, te pač pribije. A imaš dolge lasi, tako kot je zdaj, a si malo večji, malo bolj hitar, si pač drugačen. Drugačnost na Koroškem enostavno, bi rekel, ni priljubljena, kar je narobe. Ker edino drugačnost nas združuje. In brez tega ne bo šlo. No, rad tudi berem, rad berem različne knjige. Psičko imam, ki me zadnjih 10 let, bom rekel, nek način osrečuje in priporočam vsem, da si nabavijo 4 nosca, ker je to nekaj najlepšega, kar je lahko v življenju. Pa mogoče še moj večji hobi je motor. No, to pa res zadnjih nekaj let ženo veliko potujemo po državah Evrope. In mislim, da je to res en lep hobi. Letošnje leto sem, prvo sem enih 5 let praktično bil sam organizator tega motožegna na Ravnah. Letos je 8, sedaj mi že pomagajo kolegi, tudi občina oziroma TIC, turistično društvo Ravne se je vklopilo to zadevo. Upam, da bo zadeva dobra, prijela se je. Predlansko leto je bilo preko 500 motoristov v Ravnah iz cele Slovenije. In to je ena zadeva, ki nek način druži ljudi. Po drugi strani pa na začetku sezone želimo spomniti motoriste, avtomobiliste in vse ljudi, da smo tudi motoristi prisotni, da smo del te prometne infrastrukture in tudi prometne kulture. Skratka, apeliram na ljudi, motoristi niso divjaki, velika večina ne. Motoristi so resni ljudje, pametni ljudje, odgovorni ljudje, seveda kot pa v življenju, nekaj pa tudi take, ki se te odgovornosti ne zavedajo. Spoštovani kolega Milan Škafer, vse dobro vam želim tudi v prihodnje, najin čas se je stekel. Hvala za pogovor in sodelovanje v naši oddaji. Spoštovane gledalke in gledalci, to je bila oddaja Detektor. Nasvidenje v prihodnji oddaji in lepo zdrav.